Jedi me ovo malega challenge commenta, to se čuje na robem. Tu kaj bi mogu prit naš jingle, samo ga še nimamo. Let's go. Dobar dan! Pozdravljeni u novoj epizodi Člani, tu kaj z vami Jure. Jure! Ja ne, tu kaj z vami Jure, povijek da tle. Jure! Imamo tudi tima, mit tima. Ankarančan, tretji gost, ne zivamo. Tretji član naše ekipe, dizajner. Lepši od Jureta. Debatable. Kaj moraš kaj povedati, kako gledaš? Pa ne, čakamo tebe da poveš kaj pametnega. Ja, okay, kaj pametnega. Ne, Jure še tle je Rimanič. A ja, si to si misli, to čakaš. Ja, to te čakam, tle. Ja, tukaj je tudi Matej Rimanič. Prvi Slovenec, ki je postal verifajan na TikToku. A ne, ne. Mislim, Devilsi so bili prvi. Devilsi so profil od te ljudi, ki skačajo po trampolinih in delajo trike, which is not the same. Okay, kot tako da Matej je postal prvi Slovenec na TikToku s tako malo followeri, da je verifaja. Ja. V glavnem, like, comment, share, subscribe, dobrošli nazaj, kako smo, okay, vi dva fanta, Tim, Jure, kako je vaš teden? Povej, Tim, le, kako je bil, okay, tvoj teden? Moja prijatnost, kar ni panika. Ajde. Jure. V redu je, Tim, je bil moj teden, ok? Res? Ja. Kaj si kupil, kaj? Kaj si kaj lepega delo? Ali to, ko je, zakaj piješ z levo roko, Jure? Ker je lepiča. Zato, ker me desna boli od tega, ki sem vas mogel toliko pleskati, ki ste tako dosadni. Dej, pohvali se, dej. A ja, nič, kupil sem si novo urco. Veš te, koliko časa sem ga tako zabada, on tle, on imam neke srajčke, neke hlačke, ali komam dobro. Ja, manjkala mi je ura. Jure, čekaš ura, jesi fucking loser. Manjkala mi je ura, manjkala mi je ura. In je bila ura, da jo kupim. Jaz nemam ura. Moram se ne boviti ura, Tim. Ja, me ba ste kupili ura. Dobro, ti imaš enough things, pač tatuje, vse. Miš, da imam dva loljaka. In kaj, če si narediš tatu z uro? Ura tatu. Ura tatu, ono, in napišem gor, Jure je gej. Ja, fiks. V glavnem, tem tvoj teden, ki je novega? Ma, le, tako, spet sem pil, nice. Kar napihnjen od včera in zmačkal, kot vsakeč. Mil. Drugače pa nič, kaj tam v korti sem delam. V korti sem delam. En fant mi je všeč. Slovenši na matura 4. O. In o. Sedi levo od mene. Normatek, še bolj levo. Ne, ne, skecam, jaz enega fanta, tako sem spoznal, je ful. Ma, kaj to nikaj ni prišel, pol? Ali to je nov, že? Ne, prišel, pol. A, pol je prišel, ok. Ja. Imam pridejo vedno. Kako je bil tvoj teden? Ma, moj teden je bil lep, študiram, kaj če bilo kaj takega, razen tega, da sem bil verifajan, kaj vi, člani moji. Ja, nič, to je to. Moj teden dokaj normalen intervjuj. Dokaj normalen intervjuj, ja, kaj slišite. Mislim, kaj to. Slišite to, no. Zajbavno, ne. Ne, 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 bilo kaj, smo bili spet na televiziji, smo bili na radiju. Ful hudo, ful lepi sprejemi, ful dobra podpora. Šefom pripravljam eno predstavitev in komaj zdaj me je dejansko zadelo. Je rekel, Rimanič, ok, ti boš prišel gor na oder in te bom predstavili kot najboljši TikTok režiser na svetu. In jaz sem, ah, domen, jaj, ah. In tako, ne pač, ah, to je tako fakt, to je tako dejstvo. In sem bil, lega tipa, na telefonu, pišeš pičkam, Jure, nehaj, poslušaj podcast in bo del podcast tam, ona. V glavni nič tako je, bilo sem bil na televiziji ful jako, verifajen sem bil ful jako, a to, šef mi je rekel, ja, ono, najjači režiser, ful je zdaj jako, ki smo se dejansko z ekipo zavedeli, da zdaj imamo mi naziv najboljši na svetu v nečemu in to je ful jako, Meti Njure pa samo ljubosumen, ker je loser. Tako da, to je to, moj teden je bil lep, se še kaj spomnimo, se bomo. Tako, tako. Kaj na movi to bomo konkurence en drugemu? Po moje bomo bili konkurence. Ja, ne, grda. No, mora biti fun, dej nehaj. Ne, ni, ja. A, jaz sem ful... A meni je tako lepa ta konkurenca, ma ja, zdrava, jaz zdrava. Pač, ja, jaz pri meni ni. Dobro. Ne vem, zakaj ne maram tega. Pušli boste kurac, tebi to znano, tako da... Ma, to mi je, ja. Vem to, da nijem gag refleksa. Ampak dobro, ne, že, ki smo pri pušenju kurcov in tega, zdaj je Pride Month. Ja. Obala, čestitke, veselo, kaj se reče? Koliko časa to traje, cel mesec? Ful sem neizobražen glede tega, ampak ja, če je Pride Month, cel mesec, ja. Mesec, ja. In kaj se reče? Pride Month. Ja, čestitke, bravo, ne, ne, čestitke, super. To pač je... Bravo, gej si. Da pač se širi ta kura, mislim to, da pač... Super. Kaj, da se širi? Da se širi, ja. Ja, zavedanost to temu, no. Samo zavedanost, ja, ne znam se izražati, kaj ti sem Albanec in
to povejo. Gej, tako da, ja. Ampak... Dej malo pouči, kaj, ne vem, zakaj je to dobro in tako malo deli z nami. Zakaj je to dobro? Zato, da pač ljudje se zavedajo, da tudi mi smo pač ljudje in da pač imamo iste pravice kot ostali in da jih more boliti, kaj jaz delam doma in s kom kaj delam. In to je to in pač, da imamo iste pravice, basically, in da pač odvedno je to. Kaj je zdaj situacija v Sloveniji? Stari Grki, pa pri nas je ta, poročimo se lahko, posvojiti ne smemo. Se ne motim. To je prav po zakonu, da kao se ne smemo. Ja, res? Ti imel otroke, mislim, bi posvojil? Jaz se želim imeti, ja. Jaz se želim imeti. Odvedno. Kaj boš posvojil? Jaz bi imel malega črnčka, vem, da to se čuje na robe, ampak odvedno se želim od malega. Ma to je malo balek. Zakaj se pa čuje na robe? Zakaj pa se čuje na robe? Pa ne vem, lahko si folk interpretira to na robe, ampak. In kaj, če posvojiš malega črnčka, misliš, da mu lahko dodaš tako za sesat, nositi smeti, ali to je malo tako sporno? Ne. Za sesat. Definitivno bi ga potetoviral, čim bi ga dobil in čau. Tako je direkt, dve solzice in čau. Jaz samo vem, da to, če boš to rekel, ga ne boš dobil. Ne, v glavnem ja, kar se tiče Pride Month-a, je tako, da pač se širi awareness in ja. In je prav, da pač se zavedamo, da smo tu, bomo tu in ne gremo nikamor in decid pač. Spremi ali pusti. Mislim, pač bolj vseeno mi je. In tudi se strenjam s tem, da pač je folk, ki se ne strenja s tem, se je prav, pač je prav, da ima vsak svoje mnenje in jaz nisem dobeden, da ga pač... Tebe mora meni osebno, te mora meni si ti tako cool gej, ker ni to, da si gej tvoja osebnost. Pač meni si tim. In to je to, ki je slučajno pač gej, oh wow, okej, wow. Jaz moram rad početi, možda tipe, oh wow, kaj hudo. Ja, kaj smeš, pač sorry. Okej, eni geji so tako dosadni geji, pa nija nič proti gejem, okej. Ja, pač pojma, tipo ja, to je njihov osebnost. Sorry. Ti pride, ti mi ne vem, začne z mano debatirati to tako, normalnih sugranjih stvarih. Eno pa viš geja in ti tako začne s temi gej forami in oh, jaz sem, okej, dobro, chill, vemo, uno, umiri se. Kaj se ti smeješ? No, smešno, kako ti govoriš. Ja, kaj, nimam nič proti novemu. Dobre, smešno mi je bilo, no. Pravim. Tim, ti si meni. Ne, ampak jaz se strinjam, ti mi je najbolj cool tip, ki ga poznam. Ja, ne pač. Ležit. Hvala, hvala. Ne, res. Drugače sem tudi 20% za ženske, tako da ja, delam iz no, ne, jaz pa mislim, da to, ne. Kaj? Ima neko, ne, jaz tu se ne strinjam pa z eno stvarjo. Ne, meni, ne kaj, don't sorry me, don't sorry me. Pa pituj ti s tipom, kaj, no meni ti ne brani. Ne, veš kaj ni pošteno, veš kaj ni pošteno. Kaj? Da on se tušira z ženskami, on se tušira z ženskami, kao jaz sem gej. Ne, scena, ne. In ona ta gej pes, in kljub temu, da sem mu všeč tudi ženske 20%, kaj miš, da on ne pogleda? Ima da pogleda. No? Se hočejo, da pogledam, ker jim povem, kaj je cool in kaj ni. Čak, ma to je dobro. Ja. Ok, kaj so kakšna pravila tle? Ti koliko si lahko gej, da greš še skozi, da si gej? Kaj te naredi gej? Ja ne vem, kje je ta meja, mislim, jaz sem pač odvedno bil ful bliže ženskami in... Ki stari to, ki pravi Jure, je malo tako, ne? Ne, to ni, to ni, ne, to je goljufanje sistema, ne? Ampak jaz ti dam svaka čas, da ti to tako, da ti to... Pač ne, se ne goljufam, pis, še vedno uno, bom rajši šel s tipom kot žensko, to je pač fakt, ampak... Ja, ampak jaz samo govorim o tistem delu, ko on lahko tika joške. Ja, pač, jaz vem, jaz sem bil prisoten pri teh stvareh, pač to je ono, o, poglej tim, moje joške imajo tak občutek in tim, oh, tim bom primu, oh, wow. In ona, ona, kako ti jaz, ona, ja, in pol mi ne smemo. Kao, no, stari. Ja, dobro, pač primajte ga, pa boste lahko tudi vi, ne, kaj da vam rečem. Ja, kaj prav moraš to primiti, ja, da lahko to delaš. Ja, se pretvarjaš samo. Torej, lej, jaz tudi strinjam, se širi ta pozitiva. Da se širi ta ljubezen. Tako je. Da bi več takih fantov, kot je tim imeli okoli. Ja, več debelih. Mislim, lahko ste tudi malo bolj suhi. Ne? A mislim, se več gej pravijo, ne? Več gejev, več pun za nas. Tako da. Zdaj to. Tudi zato ne razumem, kako je lahko kdo homofob. Pizda, prvo... Ja, mogoče ga privlačijo fanti. To si noče priznati. To pa je ful. Jaz mislim, da to najbolj... Ne, jaz dejansko... Bolj kot si homofob, bolj imaš rad tipe. Mislim, homofob je pač ja. Ljudvi, ki so me bolijali. Ja. Srednje, ja, oni bi ga imeli. Ja, so geji, so geji. No, samo se prikrivajo, ne, pod s tem. Ja, res. Ja. In so ga hoteli primati, just fun. A prav toliko geji? Ja. Niso hoteli samo, ja, da geji... Okay, ja. Torej, okej. Okay. Te majce je ful vročo. Moje telo ne diha. Dobro majca.
Dora majica. Zdaj bi še malo alkohola. V glavnem, zdaj si obrisal pot in imaš vse od tega papirja. Wow, nekaj belega na moj faci. Za spremembo. V glavnem, kaj pa zdaj mnenje, evo, ki imamo tima tle, ki naprimer korporacije kot so Disney in to, ne, vedno več gejev in to isto spolnih partnerjev predstavljajo v risanke in to predstavijo že mladim. Je to problem, ni problem? Ne, itak da ni problem. To je, za moje pojme bi se moglo pač takoj. Pač fora je, da kot boš ti vzgojil svojega otroka, pač tako bo njegova mentaliteta. Ono, zato pač prej ali slej, kot bomo starši mi, torej na nas je, da bomo vzgajali naše otroke v to, da je pač to normalno. Ok, ker ampak pač zdaj bom bil devil's advokat, ki tle argument imajo homofobije, ne da v smislu, ja, če zdaj moja hčerka pač vidi eno punčko, ki si ljubčka, bo mislila, da to je ok in bo hotla si ljubčka s punco namesto s fantom. Ja, če bo pač tvoja punčka tebe videla pit in tepst mamo, pol bo misli, da je to ok, in jo bo fan tepo cel life. Mislim, ne vem, pač lahko, veš uno. Torej, kaj to je kao, rečeš, kot da je to slaba navada, govoriš, te kaš. Veš, kaj mislim? To, da tepeš, je slabo. Ja. Ne, ampak če vidiš, da se dve punčke ljubčko, kaj to je, veš? Ne, ampak... Ja, kot ti samo rekel, da če vidiš, je očitno ok. Ja, pač, ni vse o tem, mislim... Viš, zdaj si, ne? Ja, štekam, kad si to da povedal. Ne vem. Veš, kot da si rekel, veš, da je to neka slaba stvar, že ja, po defaultu. Ja, vidiš i tako, pač, ti takoj začneš otkrivat svoju seksualnost, po mojem, tako da... Ampak za reč, spet, devil za advokat, dat mladim to sploh, da začnejo razmišljati mladi, ali da to pol kol so malo stariši. Ne, meni je najbolj grozno, ko... Ko vprašajo, ko jih zanima. Meni je najbolj grozno... Ne bi svojega otroka ali karkoli mu forsiral neko mentaliteto in ga neki razno dobro osnovnega bontona, seveda, ampak kar se pa tiče drugih stvari, bi čakal, da on sam prije do mene in me vpraša in mu odgovoril. In karkoli je pač njegovo mnenje in za čim on stoji, pač tudi naj stoji, če on hoče, tako je prav. Jaz ne bom nikoli vseljeval niti svojemu otroku pač okay. mentalitete, okay. ker smo vsi svoje osebe. Zato to je pravim, da pač spoštujem homofobi, bom vedno spoštoval, ker je prav, pač to je njihovo mnenje. In mi je prav, da ga imajo in če pač oni to ne sprejemajo, ok, uno, who am I to judge you, pač. Ne, meni je najbolj grozno, ko sem videl prvi primer, ne vem, to že ful časa nazaj, ko starši se odločijo, katerega spola bo otrok. Recimo, ko je otrok star 3 leta in delajo te spremembe spolov, veš kao, da to ni fantek, je punčka ali pa obratno. Ali pa da ga vzgojili, jaz sem pa že videl, da ga bojo vzgojili v ja, gejo. Ja, veš, da ga, ne, da ga vzgajajo v to, da je recimo punčka. To, ne, veš ono, da ima neke punčkaste obleke fantek. Ampak ono full punčka ste, veš ono roza scene. Moj sin ne bo bil gender kaj, defined. Kaj ima to veze pri teh letih, tipo ja. Ono, tri, pač ga obleče, to normalno neke hlače, ono ne biš ga oblačiti v oblekice, razumeš, veš kaj mislim? Ja se strenjam, samo to pač sem pač nikoli spremenil svet, pač je tak. Ampak ne, ne, to je zdaj, je hotel po moje debato dati na to, da o ja, ne, jaz se zakaj zdaj, pač ti pravim, ko si rekel, pusti otroka, ne odrašča in ko zve, zve, ko praša, praša. Mislim, jaz tudi glede teh spolov, mislim, full je grda debata, niti ne morem govoriti o te, ampak jaz pravim, da pač ti izražaj se, kot se hočeš izražati svetu. Mislim, itak suportam vse, tudi da greš menjati spol in karkoli to suportam. Kar pa mi je absurd je, ko pride ne vem koliko spolov. Pač jaz vrem, da imaš kurac in pizdo jebem. Pač, ja, lako si še aseksualen, recimo, ali kaj ne. Spremeni, ampak pač ta non-binary, bla, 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 to pač se mi zdi prav. Mi je cool, da se pač ti to počutiš se, izražaš tako svetu, nič narobe. Se strenjam s tem, tudi jaz se kdaj počutim bolj ženstveno in se oblečem bolj ženstveno, ali pa se kdaj počutim ampak bolj moško. Pač ne, oni dan se lahko počutim bolj uno, pač tu je, ne vem, mislim, ne bom se šel spreminjati v... Drugo. V... Fucking ja, vesolca, neki vsebni, ksipsilon, da imam ja, drugi spol in hodim, da me nekdo tako kliče, ker pač imam... Ne vem, mislim, to je ful tako, ne maram o temu govoriti, ker nočem nobenega prizadejati, ampak... Mislim, vsej nočem anoti mi nobenega prizadejati, to lahko že v začetku povemo, ampak recimo to, ki sem prej rekel, gled to, da recimo ti, kaj ti misliš, da bi recimo mogel otroka, ne vem, to zdaj tako jaz rečem, verjetno veš, da si recimo mogoče se pot, zdaj ne vem, več le vprašan, dobro, to, da si pač gej ali ne, ali si straight, to je eno, imaš pa tudi, ali se počutiš kot ženska ali moški, ne, to, to so deset različne, ne, ampak pri katerih letih, misliš, do katerega leta bi mogel ti pustiti, recimo, otroku, da je pač otrok, v smislu, da ga, veš, da ga pač, recimo, vzgajaš, če je punčka po spolu, da ga vzgajaš kot punčko
In če je fantek psolo, ga vzgajaš kot fantka, ampak do katerega leta bi mogel pač držati to in pol mu reči, ali pa da pusti to, da reče, kaj je. Kako se počuti, kaj je, veš, kaj mislim. Ja. Dok je, je ta ona, ko ti moraš kot starš, postaviti neka družbena pravila, recimo, ne vem, to je fantek, razumeš, to je definicija, veš, kaj mislim. Po defaultu, da jih hladiš in pol vič. Kje je pa tisti korak, ko pač otrok ne se pa samo odloči, kaj je. O, jaz bi vedno pustil proste, mislim, to je moje osebno mnenje. Ja, sej valjda, se to je moje osebno mnenje. Pač ni tle let, kdaj bi jaz to začel delati, pač itak vidiš. Vidiš, pač ko imaš tri leta, na kaj pač. Mislim, tu je full tipo, ki so ženstveni, so še vedno straight, pač to nima nič veze s tem. Kakšna je tvoja pač seksualna usmerjena. Ne, sej nisi moče razumel ja, dobro. Ja, ne, vem, ampak ja. Po mojem do tam tipa sedmega. Mislim, tle bi mu mogel ti dajati nekako, lej, to je fant, če recimo ti predstavljaj, recimo ti, to je, da ga recimo do sedmega leta bi to, to je fant, tako se obnaša fant. In če vidiš po sedmem... Kako pa se fant obnaša? Ja, ne vem, mogoče se igra za outki. Veš kaj mogoče bi rajši? Veš kaj, pa če stoji ne delim te stvari glede spola, ne, tako ono. Ja, sej... Pač kaj pa je fantovsko, kaj pa je punčkosto. Dan, jaz ti govorim, da smo ja. Našli poletju, da tle več ni tehnik. Ja, samo pol, veš, pri nekih določenih letih si misli, da so neke naravna nagnjenosti, da se po moje punčka bo igrala z barbikama ili pač, ali ne, ali to misli, da je vse naučeno? To je naučeno, po mojem. Veš kaj, jaz pa bi mogoče to, po mojem mislimo, mislimo isto, ma bi vprašal malo drugače, naprimer, ali otroka vzgajati, ko češ, pa noče zdaj nobenega ofendat, ampak zareč, ne, biološko je tip in tipica. In ga učitelj, to je tako, ampak obstaja tudi to pa to. Veš, kot pa da čisto kul je, da si to, čisto kul je, itak je vsako zaradi mene. Valjda, to ampak vseeno se mi zdi, da bi mogli malo vsaj lej. To je, po moje, to, če pa si kaj drugega, super. Pač obstaja ja, valjda, možnost je. Naučil, mislim, jaz mu svojega sina naučil, da bo odprl vsaki ženski vrata, ona pač. Ja. Kaj ja, kaj je moško? Ja, ma svi pet, ja, kaj, tu je ženska lahko gentleman. Ne. Tako pač je. Ja. Bo moško odprl ženski vrata, ja, ampak sorry. To, ampak to, recimo, to pa je ta, to je ta masculinity zdaj, ki ti... Nek ta, veš, ta, da moraš odpirati vrata, to je ta džentelmenstvo, ampak to tudi je neka taka stvar, ki lahko je sporna, kind of. Vse je dan danes lahko sporno. Vse to, zdaj ti govorim, to je samo, to, kar si ti rekel, zdaj samo uni, to je res pozno pride, recimo učenje, da je nekdo džentelmen, ampak govorim, da se izoblikuje kot, fak, ne vem, stari, da bi meni, ali miš, da otrok sam čuti, veš, to ne razumem, ali ti kot otrok sam čutiš, ja, jaz bi igral z barbikami, pač te morajo bil... pustiti, da se oblačiš oblekice in roza majčke, ali pač ti mora reči, tvoj oče, ne, pač fant se obnaša malo drugače. Pač jaz sem imel od veš, ne malega, vem, to ne vem. Kjet. Jaz sem imel od malega kolega, ki je imel tako barbike, doma je se igral z barbikami. Normalni tip sem pač, ne vem, zaigral z barbikami. Ampak še vedno tako, da jaz vem normalen tip in pač straight. Ampak igral sem z barbikami. Zdaj ne vem, nispo več na vezi, ampak pravi. Ti, kdaj pa, ti si odvedno bil ja, gej? Ja. Jaz sem povedal javno, ful pozno. A res? Ful pozno. Ampak pri sebi nazaj. Si pa vedel. Samo 3 leta nazaj je bilo. Pri 21. Tam, 21. Če ne več, 22 tudi zna biti. Ti pravi, si pa vedno vedel, da si. Pa si se tudi spremenil, kot se oblačil in vse, ne? Jaz nekaj, ko sem sam sebi priznal, vse sem tudi ful nehal se pač, ok, tudi zdaj znam, kdaj se ful kičasto, tako ful preveč udarno, ampak jaz sem bil... Preden si priznal. Ja, sem ful se oblačil. A še bolj, a ja, toliko si kotil... Ja, sem ful skotil pozornost, tako takrat ful bolj. Aha, štekam, ja. Pozornost, da mi je pač lepo se tako oblačiti, ampak... Ja. Ne, ne, ni overboard, okay, to je pač da, tako da, normalno. Da nismo preveč na tej temi, ne da je kaj nas proti, ampak bi dal... Kameš, ni on nič proti, ni on nič proti, ok, ampak ki imamo še druge teme pravljene za vas, ja, tle smo dosti dober podcast, imamo tem. Bi dal kaj še na svet za koga če gleda, ki je še vedno pač zaprt in kako zdaj izstopiti vam, ko to povedat. Kaj še na svet? Nimam na svetu, glede tega, ko bo čas, boš vedel. In pač. V bistvu... Easy to do. Moraš v bistvu sam sebe sprejeti najprej. In ko boš ti sam sebe 100% iskreno sprejel, se pogledal v gledalju, imel rad za to, ker si 100% ne boš imel nobenih težav z nobenim. Kapovniki pač. So se poročijo in so geji. Plus pa ne rabiš nikoli v življenju imeti, mislim, iskati potrditev od nekoga drugega. Potrdite od nobenega ne rabiš, bolje to, ker si živi svoj life, zato ker na koncu dneva si sam brišeš red in that's it. In pač, ko boš se počutil, počutila za povedat boš pač, you will know. Jaz sem ful pozno povedal pa... Ja, ma misliš, da je to pravi način? Kaj? Da, kaj nije najboljše, da čim prej pač poveš.
Kako si pripravljen? Pač se počutiš, ne, veš zakaj, ne zakaj, veš, kjeni se pol poročijo, imajo otroka in pol... In sekse z mano, ja. Ja, no, in nikoli ne povejo, recimo, ne? Ne povejo, ampak pač se ne počuti očitno povedati, ne, pač pol... A misliš, da ne rabi vsak povedati? Če se ne počuti, who am I to judge? Mm. Mislim, vem, da njemu bo lažje, ampak veš, je... Mm-hmm. Mislim, sej, zdaj te bom pražil, sej, zdaj si lepo to razložil, ampak ti je žal, bi upal, da bi kaj prej to dal vani sebe? Ne, more, vse mora biti, kot mora biti. Mislim, ne verjamem. Mislim, sej, ampak... Glede na to, da... Ne. Ok, še... V bistvu Mija mi je ful pomagla, no, če sem ja. Iskren. Jaz sem pač vedno vedel... Ampak enkrat, ko sem se začel družiti za Mijo. Z Masajo, reče. Jo kličem Mija, ker pač ja. Meni je Mija. Tvoja. Moja Mija. In ja, ona mi je ful pomagala, no, da sem se sprejel in povedal to javno. Super. Mm. Ker je pač tudi ona, ne, tako da. Ok, sigurno, še to mogoče kaš na svet, če okay. Prej si to javno, so bili kakšni strahi, ali kaj, in pol si videl, da je bilo vse. Je, pač treba malo awareness glede tega, je, da pač ful je suicidal ljudi, ki so istospolno usmerjeni, jih je ful, ful se pač največ samomorov je zaradi, mislim, največ samomorov naredijo istospolni ljudje, to je še posebej črni istospolni ljudje. Mislim, a, te ne, ti polil nas ex, oni tudi, pač, povedal ful pozno, ne? Yeah. Še lepol, ko je dal uni komad prvi ven, ne? Ja, ja, ja. To je Tiziano Ferro, recimo. No, Tiziano Ferro je gej? Ja. Da je to povedal? Ful pozno, ker nisem evo. Zato nisem vedel, da je on gej. Dobro, Ricky Martin, to je bi vedno, da je bil to ful šok, pač tako za ljudi. Ja, sem vedel. Ne. Ja, sej ni no, tako. No, še eno, da končamo okay, ja, na dej. Pozitivnem notu. Jaz sem rekel, sem spoznal tima in mi reče, ja, sem bil z unim, smo hengali z unimi, pač tako, ful vas je. Ne da mi moti, samo tako, nisem vedel. In tako da bolj to, kot bi dal, bolj bi dal to kot motivacijo za uno, niste edini, pač se bo našlo tudi ne, za vas. Še vako, rano jih se na dva, ne? Koliko bi rekel, tako, evo, po tvoji oceni, ki si v tej stvari, koliko procentov ljudi je gejev? Evo, tako, od populacije, tako, evo. Ti povem, kaj jaz verjamem. Ja. Jaz ne verjamem v spolno usmerjenost. Ok, dobro, to vem, ja. Verjameš tako... v ljubezen samo. Ne, jaz ne verjamem v spolno usmerjenost, verjamem pač v atrakcijo. Ok, ampak da je res tako gejev, kot ti, ki reče, da so gejev. Ja ne vem, ker ne, se ne ukvarjam s tem, ampak pač jaz gledam, da je to... Tako pač, verjamem, da tu je zate en tip na svetu, ki bi lahko seksal z njim, no. Tako ti povem. Tudi, samo eden, ali kaj? Mislim, verjamem, pač ne, res se mi zdi, da to je nekaj, kar je naredil v society. Mogoče. Pač, ker če bi odvedno bili pač ono, ja, razumeš, pač ne se s to njimi sploh ukvarjamo. Zakaj se sploh temu ukvarjamo? Zakaj sploh temu govorimo, ono, kar nekaj. Ja, sej Grki so... Pač to je rimljani, nekaj tako, ja. Rimljani so bili pač ono. Nazaj ljudje, ono jim boste videli, res, kaj da vam rečem. Ne, ne verjamem, spolno smerjeno. V glavnem Pride Month, ja, bote srečni in to. To. Sem se spomnil eno štorijo, da vam povem, ki smo bili v Marriott hotelu v Franciji. Sem se spomnil, ki me danes pomaranče oblečeno. Ok, to si bil v Kanu, ne, na filmskem ja, festivalu. Tam, ki tam, ko si izvedel, ne, da si najboljši režiser na svetu, ne? Tako, ja, tako. Na. Za TikTok, ne? Tako, ja, tako, ja. Tako, na svetu, na svetu ja. Ne? Zdaj imam okay. Jaz title, na svetu sem neki najboljši, tako da... Jure, ti jako. To ne boš nikoli. Za TikTok fix. V glavnem, full fancy hotel, zajtrk zjutraj imaš kar fucking češ. Jaz nisem mogel reči, pomaranče so bile najprej ne. Olupljene. Ne. Ja. Ne. Niso imeli unega belega okoli. Ne. In pol niso imeli še unega prosojnega okoli, une ne. Kožice. Ne. Fuck you, Jure. V glavnem dobu sem samo čisto pomaranče, samo uno oranžno so zrezali. Na more biti neki belega. Ne. Ško je bilo to fucking dobro. Jo, fucking tlecko imamo prav. Ja, joj. Ja. Verjamem, verjamem. V glavnem ful je bilo dobro, samo to sem hodil povedati. Oh, čisto pomaranče so jedli. In pač fora je, da nekdo je mogel to lupiti. Mm. In se s tem... Kako je plačan nekdo, ki more ja. Lupiti pomaranče? Ne vem, pizda, ne vem, odvisno, če moraš da je tu... Eno lupiti pomaranče, eno tako učisti, da je bila samo uni soka, ja, uno dobro, uno. Ne, ma ja. Mislim, Matej, jaz bi ti vsak dan učistil tako pomaranče. Jo, Jure, veš kaj bi jaz vse tebi čisto. Kaj bi mi čisto stanovanje. Kdaj se tebi zdi, da je punca premlada za dejtat? Nikoli. Mislim, govorimo, čim je polnoletna, ti velja, je že to sporno. Kje je tle okay, meja? Ok, zdaj razmišljam. Dobro, jaz moram reči, da se... Tako prosti, kaj to je moj kozorc? Ti si baš tam zapiti in to je tvoj. Ja. Ok, dobro, hvala, to je moj kozorc. Nadaljujemo. Jaz mislim, da... Ok, za dejtat kot za resno zvezo. Al... Ne. Za iti z njo. Kakorkoli, pač za met neki. Da ja, se lupička. Ja, ma, gledam iz moje starostne perspektive. Ja. Kot 27-letnika, kot 27-letnika. Ja, kot 27-letnik. Moje 20.
spremljiva. Res? Ja. Ti? Mislim, najprej mnenje na to. Malo premlado, po mojem. Meni tudi. Se mi zdi premlado, meni mi je to, ne vem. Tle, pri teh letih specifično mi je premlado. Če bi bilo tipo mislim, 34, ko te ženske so ful bolj odrasle. 34, 41, ok. Ampak ko čujem tipo 20, 27, mi zdi često dva različna sveta. Totalno, to je ne. Pač... Ne, totalno. Meni je creepy uno 32, 19. Ja, to je že pač, je... 10 let vmes, samo tako je že malo tomač. Tako je čudno. Ja. Ampak ono, ne vem, 27, 20, bi jaz rekel, da dosti ljudi je nekih takih, po mojem odnosi. Mislim, meni je to tudi pač malo, malo preveč. Ja, kaj pa ti? Evo, če bi jaz bil 27, 24 bi bila tako minimum. Ma, ne vem, meni se ne zdi. Ma ženska si je tako bolj odrasla. Mislim, sej to hoj znat, ja. Koga najdeš. Kako znam koga? Mislim, kako mislim koga? Ne vem, ne vem, zdaj, če, veš kaj mislim, če res... Ok, predstavljaj si, ok, pride do tebe, perfektna, ok, ti si star, ne vem, 30, ok, 35 pride ena 21-letnica do tebe in je perfektna ženska za te. Ne, ni perfektna zato, ker je toliko mlajša. Ja. Yeah. Ampak je odrasla, je vse ne. In ti bi rekel ne. Ne, ja, ne more biti, zanimivo. Ne more biti. Ne more biti, ker ni dalo v življenju skozi še toliko stvari, da je lahko. Pač... Kaj pa če recimo je? Ne more biti, ker tudi jaz sem dal v svojem življenju ful stvari skozi, lahko rečem tako, ne maram temu govoriti, ker nočem se nikoli smiliti nobenemu, ker ne. In pač... Ampak še vedno nisi dal dosti. Še vedno imam še ful zadat. Ja. Pač so določene ja, stvari. Ja, ne se strinjam, samo ne vem, se mi zdi, da pol ne gledaš na... Drugače gledaš na sve. Recimo, jaz bi rekel tako, zdaj, jaz ne vem, nimam izkušnje z mlajšim, pa z 20-letnicami. S koliko pa najmlajša, s kakšno si bil? Če ni, ni skrivnostni. Ne, ne, 25 pač. Torej, zares, zala, dve leti razlike. Zala, ja. Dve leti razlike. Ja, ampak okay, tako, jaz mislim, da pač, moje mnenje je, da pač po moje komod, a se ne vem, ne vem, to rečem tako na pamet, ker nisem višel pravka z 20-letnicami. Uh-huh. Ampak recimo... Ti ima te, kaj praviš? Pač, tegi, sem videl, spomniš, ko smo bili takrat zunaj, ko smo se pogovarjali tam z nekimi ljudmi in je bila z, eno, z dvemi puncami, smo se pogovarjali tam, ko smo bili zunaj. Jo. Ženska je imela 18 let, zgledala je 25. Jo, mini ja, fucking mum. Pa, ne, to ni bilo uno šminka. Nerealno. Pač, build, cise, ritva, okay, vse je bilo da 25 minimum. Ja, ba, pač da. Zgrajena kot že ženska. In prav tako, samo vidim Jureta tako. In prije do mene, jaz kaj je, tako jaz ga džuskam, kaj je? In šuno, in tako ona mi maha, ona ima 18, in tudi jaz pol. Samo gledali, jaz ono, what the fuck? Yeah. Mislim, nič proti njej, pač kol pupa, samo ono. Ma ne, ma ker vse to je ono, ki te tripa pol, ne, in tako se je meni zgodilo, to razumem, kaj misliš, ja, jaz sem tako bil z 18-letnikom enkrat, lani poleti. Ker so določeni ljudje, ki jih vidiš, in oh fuck, 25 fix. Ja, ono minimum, ja. Ma, se ne vem. Pol zjutraj mi reče 18, not funny. Vse ideje nad 18. Ampak okej. Okay. Kaj ste zlagal? Čuješ, ampak pol dosti zves je tudi ono desete razlike pol. Ne vem, pol pa 37, 27. Vse kot je rekel. To pa rečeš, pol ni več sporno. Ja, ma pol. Misi sporno. Stekaš, ki oba dva sta dala nekaj sporno skozi. Sporno je 27, za moje pojme, je 27, 17. Ja, dobro, to je, to je res, fuck, po, to stari, je vija. Ne, kaj, 27 in 20 pa ne. Ima ne, ja ne. Ker je ono dvojka odspredaj. Ja. Ma, ne, zdokar dva. Če imaš dva, si za me. Nisem rekel sploh to, ampak tako se mi zdi, da dve... večinsko, če posplošimo populacijo, se mi zdi, da če je nekdo star 27 ali pa ne vem, 28, po moje je lahko z nekom, ki je nad 20, 20 pa pol, ne veš, kaj mislim. Jaz mislim. Se mi zdi, da sporno je pod 20, tam je res bala. Ma bote, s komor hočeš te biti, briga me. Jaz sem... Bote, s komor hočeš te biti. Punca, če hočeš biti s 50 letnikom, you go, girl. Okej, okej. Hunt that. Če kdo tam pozna, če to gleda kaš Sugar Mami. Ja, ne res. Oh, rabim sponzorja za film, člani moji, ja, lepo ja. Prosim. Če je kaš Sugar Daddy... Mami tudi, lej, tudi z ženskami znam. 20% probere. Ma mami skušam tudi ženskami, iskreno. V glavnem Sugar Mami, če ima kdo, če koga pozna... Več ko Jure. Ful smo simpatični fantje, če niz druga sem ja simpatičen, to lahko je ena na ena. V glavnem Sugar Mami se da zrihtat. V glavnem, ti ki praviš 27-20, čuješ ti pjandura? Dobro, joj, ta podcast, joj, Jure, ki mu lahko daš, prosim. Ma prav lepo se imamo danes. Ne, lepo je, lepo je, lepo je. Ne, da te malo to, praviš ti 27-20, pač jaz bom zdaj letos 22.
In če jim jaz čujem, da je kakšna pod 20, mi je že meni... Ful si, tako da jaz to nego že za svoje leta, veš, pohvalno. Hvala ko tim. Si ti ironičen, stari. Ne, prvič hvala tim, cenim. Res. In drugič Jure jebi se. Drugič Jure jebi se. Pač Jure... Poglej Jure, te pri svojih 27. Ne, pač Jure, ne. Never looked better. Ne, to, dej, kardo. Kaj, ne, pač to bo vedli, okej. Okay? Meni se ena zlagala. Tako, veš, priješ v pogovor, en kiloletnik šti, on meni 2000. Okej, okay, jako, in tako, kaj ti? I ona, kaj, ne verjameš? Ne, nisem rekel, da ne verjameš, sem povrlo, sem rekel, cool. Tako, in mi pošli vsebno. In gor piše res 2000 letnik, iz koja sem rekel, okej, okay, cool, boli me, okej, okay, super. Gremo mi v zvezo. 3 mesece, 4 v zvezi, slišim, ne da je ni ena, dva, pa ti prišel v zvezo pred nebi, koliko je stara, bro. Ne da je eno leto mlajša, ne da je 2 leti mlajša. Koliko je bila? 4 leta je bila mlajša. Tip je hodil od mene. Z 17, 16, koliko je bila? Ne vem, ja. Meni da 17, sem bil 20. Oh, pač, fucking ženske so lude, so. In nikoli več, če bi vedel, ne pač, bi šel. Pač, drugi ti moraš odsekat nogo, ti pregledat koliko kolobarjev, Igor. Veš kot drevesa. Tako da to... To je bilo prvič, ko sem se zajebal, ampak ajde, pri nas v Sloveniji je 16 jebal, plus, tako da... Ali si se samo zajebal. Nema veze. Oboje. Uglavnem... Jure, nisem tebe vprašal. Ja. Sem njega. Pa ti, Tim, kaj ti, kje je tvoj s ciframi? A, pri meni je tako, jaz imam rajši starejše. A, enako. Imam porad starejše, imam rad... Jaz bom pa rekel, da ne. Visoke, čvrste, robustne, možate. Čaki, najprej imamo tima, čaki, drži se, Jure. Pante, ženske pa imam rad temne. Ok, kaj iščeš na tipu? Kaj iščeš na tipu? Johnny 23. tudi, ampak bom šel, lahko grem tudi. Aj, zdaj na hitro vizualna, dej, cak. Vizualno, Biondo, Viking. Ima to je pač nekako grd. Torej, buff brada Biondo. Ja, pač ful mora imeti testosteron, ali če sem se pravilno izrazil. Pač mora biti muško, no, tako kot greš drugače. Nice. Ker že jaz meni ful, tako gej, ful, ker mi znajo reči, da sem ful možat, peder. Tako da, ja. Okej. Ampak ja, Biondi, ono, kakšna rana, kaj nesimetričnega, to me ful palje. Če je nesimetrično, če je, ne vem, rana, ti pravim. Torej, kaj če gleda oči škili, ena tam, ena tam, ti si ne, mati ne. Moja. ne, to ne, ampak tako, ne vsakodnevno. Mislim, mi poznamo enega tiktokerja, če je. Škili? Ja. Ko si nesramen, stari. Do škili. Kaj, to ve vsi, zakaj to takega? Škili. Jaz sem ful slab, gledaj, te moram malo več začeti let, tiktoker, praviš, v glavnem Viking. Ja, Viking. Ja, ja. Ok, Jure, kaj pa ti praviš, da mi smo jaz in tem za starejše so dokaj kulno? Ne, starejše, ne meni starejše. Ne, zakaj bi imel starejše ljudi? Ker prej umre in ti pusti vse. Dobro, ma to moraš imeti pa res ful starejše. Ok, zakaj mlajše? Ker so neizkušeni in pol mislijo, da Jure top. Badum! Ne, samo zato, ker pač... Mogoče imaš prav, pizda. Da ti pokažem, kako se dela 27-letnik. Lega, ko sem daddy. Poliko, ko ne znam plesati. Poliv kozarec. V glavnem... Zakaj ne? Ne, veš kaj, Jure igra zdaj to karto... Kaj igra? Vedno karto ne igra, samo pač moje preference, nisem me vedno videl, da to mlajšo. On zdaj igra to karto, jaz sem starejši in tako lahko dobiš full easy mlajše pičke, ki se pali ni res. Dore, do... Kaj je tvoj okus? Timov je Viking. Ja. Joj, kje ne začnem. Dore prde. Ne, lepa, pač lepa, elegantna postava in zanimiva punca, pač umetnica. Dobro, dej na hitro, ti mi rekel, velike sise, mišce, Biondo, brada, ok, meni ali, dej meni hitro, niso, kaj, ne povem, ne velike sise, ne velike mišce. Ok, čvrsta postava, lepa je pač. Ok, kaj, barva las, preferito, imaš kaj? Ni. Nič, kar dobiš, vzameš. Ne dobim, nič, kar niti. Kaj čem? Jure Šavron, Instagram. Ava, ker, si kdaj palil na gimnastičarke? Ja, gimnastičarska postava, evo, ja, tačno postavljam še rad, se mi zdi. Ok, more, ne sme biti mljahavo, tako vam rekel jaz. More biti mljahavo. Ja, pač meni ni to všeč. Meni je, da sem cel... Vitka postava, tako vitka. Oboje, jaz sem zubem, veš, oboje. Ja, vem, meni pa... Oboje, je. Meni pri ženski... Ja. Krve. Ja, jaz sem rad buckaste ženske, skreno. Ma se
Sej, velika rit, velike moške. Majhne, majhne, moram biti ful. Ful me razmajhne, koji su majhne, tako bucka ste. To mi prav postanem straight, res, ono, totalno kliknem u glavi. Sebi da spijem preveć viljamog, prav se zbudi uniši Albanac u meni. Sok sam in pač je. Vi jaz vem sigurno, kaj je njegove, ena kljukica. Ajde, kaj je Bionda. Jaz povem, kaj je tvoj tip. Bionda, velike joške. Velika rit. Ni nujno. Kaj, cica? Cice morajo biti definitivno. Za rit ne vem sicer, evo tako. In moram narediti to na prvi korak, evo tako. Ne, haj. Ja. Kaj bi ti meni dao, ajde? Jaz. Ja. Kaj misliš, da je bila za me? Definitivno more, ne gledaš samo zunajnjost po mojem. Ne, ajde zdaj po zunajnjosti. Ok, cice. Pač proti pišu vseh cice. Joške, njemu prvi piše joške. Joške, bi onda... Uno, porka. Porka, ja, porka. Na kratko rečeno porka. Ja. Tipo, evo. ne, mislim, tako, ko ti, nimam preferito, nimam tipa, ampak Bionda ima special mesto v srcu. To, pravim, nimam tipa, ampak Bionda ima special... Se nekako moram strenjati, le. Special mesto imam za Bionda. In veš kaj, kot sem rekel, cenim zdaj tudi manjše sise. Pač dobim, kar dobim. Rajši večje, ampak tudi manjše so lepe. Vse si so lepe. Ja, se strenjam. Vse si so lepe. Zdaj pa dovolj temu vsaka epizoda, stari, nekako prijema na te se zisem. Ok, oma, kaj ste slišali, kaj se je zgodilo? Johnny Depp je zmagal. Oh, wow, to je excitement. Ja. No, kaj se vam pa zdi to? Kaj vi mislite, da je bil kriv? Ne, zdaj ok, zdaj so... Vseeno mi je. Miš, da jo je tepo? Ne, upam, da jo ni tepo, ampak ne vem, ne, nisem sledil. Če, ja, se mu je posralo v postelju. Pač, ja. Dobro, pač ne vem, jaz tuji, če bi, ne vem, moj tip bil debil in ne vem, bi grej bilo doma tri dni, bi pil koli, bi se mu... Dobro, ne bi se mu ukenjal. Ne greš se mu pokakat na postelju. Dobro, ne, to res ne bi naredil. Ajde, ne, bi ga zaklenil van, ampak... Ba, jaz sem gledal ful na TikToku, ko ona slabo glumi. Ja, pač, veš, tipa, ono, neki je jokala in pa ono kao objection, straight face. Pravno se ve, da je aktor. Prav je, da mu mora zdaj splačati 15 milijonov. Sej nima denarja toliko, po mojem. Ja, sej, to je dobro. Ide, kde nima. Ja, mislim, meni kot tem bolj med joko, ampak malo se mi je zamerila, ki pač uni dnar, ki je mogu Johnny dati, rekla, da bo dala v charity. Ja, in ni dala. In centa ni dala v fucking charity, ki je obljubila. Pač. Se je zlagala, stari. Pač, sorry, to si slab človek, da toliko govoriš v charity in pol ne daš. Fix. Ona ne bo dobila več nobene vloge zdaj, po mojem. Po mojem bo bila blacklisted. Ja. Če so pametni, bo bila. Ma ja, itak da je. Ma dobro, si tu i kod igravka, mislim. Ja. Yeah. Wow. Ma dobro, dransko ženska je lepa, stari. Kaj sebi, u igra, pač za biti igralec sploh ni pomembno, da si lep. Moraš znati dobro. Ne, lepa je. Ja, ma to ti je brez veze, ti moraš znati igrati ja. Dobro. Ok, očmi, govorim samo pač, da je lepa. Vem, ne govorim kot... Marsik, kdo je lep, kaj pa je sploh lepota? To je subjektivno. Ne, lepota je dejansko znanstveno dokazana. Ja. Lepota je ful pomembna s proporcijami in z... Meni ne. Ok, ti gledaš subjektivno, ampak je neka objektivna mera, zakaj je lep človek. Če sem ti vidimo res tega človeka, po teh proporcij bomo rekli, to je lep človek, pač, legit. Ja. Pač, veš, eno je tudi ta subjektivna lepota. Zato vse dobre slike. Ok, kaj ti se strinješ, ok, vzemamo nek primer. Pa ja, zlati rez, zato tudi vsak taki. Painting, full dober, ki je ne, pač, so večinoma delali v zlatom rezu. Kdo je res lep? Gledaš in samo, wow. Kdo je res lep človek, čaki, nek tip lep človek, da pomislim. V neki gre. Do? Tim, naštimaj se. Ampak res lep človek, tako nek igralec, kjer je. Jure, až. Šobron, poznam. Maga v Kanu igralec. Ti si režiser. In igralec, in so naredi spomeni. Ok, recimo... Ok, kdo bi bil lepi? Fak, ne vem, znamo neki strelu. Ok, Rijan. George Clooney. Ne. Ne. Niti približno. O moj bog, ne. Ne vem, zakaj pali još zemljska na njega, pač ne. Ja, isto kot da nas pali na Sebastiana Kavaca. Ryan Reynolds je meni lušen tip. Unik igra, kdo je Unik igra? Pinky. Tom Shelby, tipa, Uni. Kava. Uni, ja. Tom Shelby. I men da je. Pač on ni igralec, ampak je pač. Postaven tip. Pete Davidson. Ok, on res ni lep tip. Pizda je. Pizda ne, what? Pač, what? Meni je lep. Ne. Meni je lep, meni je bil odvedno, zato ker zgleda tako malo zdrogiran. On izgleda, kot je crknja na pol, stari. Kot da ima uno infuzijo dobiva, pizda. Meni je lepo. Tako da vidiš, te folk lahko kompenziraste, če niste lepi, bote smešni, pide za tom stari pulov. Ni nasmešan. Kaj ste slišali, ko se je skrival Kanye West v grmih, notri se je oblekl v grm in se je skrival. Kaj veste to? Direhaj. Ja. Tip se je oblekl v grm in špionov.
pred hišo. Nice. No, gledam, no, sem to smo kot je Johnny Depp, Amber Heard. To je to, provamo, sam greš Johnny. Okay. Im, še fun fact. Ajde, porko. Fun fact, fun fact. Fun fact je, da moskitos, ne, torej te komarje. Torej komarje. Komarje, pijejo kri samo ženske. Samci ne. Ja, pri ljudjah tudi. To je na internetu, ni sigurno, ampak pač sem prebral. Kaj imamo kaj za dodat? Ja. Tipo, iščemo kaj editorja, kaj iščemo, ne vem. Iščemo editorja, editorja iščemo... Editorja, kaj, javte se. Iščemo še enega co-hosta. Vprašanje, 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 vprašanje. Vprašanje, vprašanje. Vprašanje, vprašanje, vprašanje. V glavnem, zdaj smo naredili vprašanje, what, zdaj smo vprašali vprašanje vsake epizode, da vprašamo... Dej, povej normalno, stari, to pizda. V glavnem, zdaj smo vprašali vprašanje, na Instagramu smo vprašali vprašanje, pred vsakim snemanjem vprašanje vprašamo. V glavnem, da smo povezani, da ste video podcasta, gremo. Podgornik... Taras, Dream Car, Jure. U, Dream Car, prošle 911. Team, Dream Car. Team, Dream Car. Ja vem, lušne pupnice so. Dream Car. Hippie van. Ok, hippie Dream van. Car. Volkswagen. A? Ne, pač hippie van. Okay. Vem, mini Cooper Country, Country Road, tipo mini samo na bit. Ok. Eva Mlakar, o, ta je moja. Če bi lahko za ston potoval kamorkoli, kamor bi hoteli, kam šli, Jure? Da bi šel za ston, kam bi šel zdaj? Shout out, Eva, igralka moja najjača. Jaz bi šel na Bora Bora. Ok, ti? Alaska. Jaz bi šel... Stari Egipt, čakam Egipt, stari Egipt. Egipt, gremo, jaz sem ti. Ok. Buzkio, morje ali gore? Fucking morje. Morje. Oboje, stari. Ne, morje, mislim, to znam tipna question. Ah, Jure. Gore na ženski, morje... Morje v njeni... Ja, ok, gremo naprej. K, Jugovac, ko in zakaj ste izbrali novega voditelja? Zato, ker nismo... ker je legenda. Zato, ker je fucking najjačen opalil. Ker sem debela koslon! Amen. K, Jugovac, ušeno, majke mi, Marjeta Stegel, katastrofa od PS-u. O, stari, familija Stegel, fuck you. Family hate. M2, 3, kde boste naredili fanmeet? Kaj naredimo fanmeet? Kaj bi se spoznali? Ja, lahko naredimo fanmeet, boste prišli v studiju, bomo dali... Pač dejansko... U neki kupi majico in lahko prije. E, zdaj bomo dali mi ven merch. Ne, tim ga bom naredil, tako da ja, njemu jebeno pište, če ga ne naredi. Dizajner naš, čaki, gledam, zdaj se dela merch. Izbrali bomo 10 folka, ki bo kupil naš merch. Izbrali bomo. In z veselje, pač zrebali... Vsi, ki kupijo merch, lahko pridejo sem. Jebem, mi se okay. Ima v glavnem... Ne, ne, to boš ne naredil. To se bomo, šopira. Bomo, ja. V glavnem pač nočemo biti uno, ok, gremo narediti mi, da nas poznaste, ker smo neki yeah. slavni, pač to je fucking cringe, ampak z veseljem pač tako odpravim, če ste člani res, komod boste uleteli v studiju in to skaj izmenimo, no, sigurno. Tilen Vidič, kjeri podcast je vam najjači, ali pa kjeri gost vam je bil do zdaj najbolj všeč, Rimke preberi prav primek. Vidič, Vidič, Vidič. Oh. Najjače mi je bilo edini podcast, ki sem ga gledal v live, bil, ko je bila Denise Dejn pri... Perotu. Ja, ok, Jure. Moro ni podcast. Nakarkoli je ono, Denise Dejn je bila članka, ker jo ljubim. Jure. Najljubši podcast, aha, tako kot on, da moram specifično povedati. Meni je bila ful dobro ono, zdaj mi je na murku tam na Femičih. I ne na nas. Ne. Ok, pri naš, kjer je bil naš ljubši, naš najljubši. Najljubši Femiči. Ja. Kdo so Femiči, ne raz? Najjači podcast mi je bil... Okay. Mene je bil skladnikom naš najjači, pa fuck, si bil skladnikom stari. Ja sem bil z mano ti najjačim, dobro. Čekaj, moj Impulsive ali pa Flagrant so dobri podcasti moji. Ok, sorry, zdaj povej. Najjači naš, Jure. Favorite naš. Ne vem, bom rekel Kuksala, evo. Ok, napište, kjer je vaš naš najljubši podcast od nas. Ok, super. Tudi Maja Grintel mi je bilo všeč. Da, z Maja je bilo fan, Maja je bilo fan. Pretnar nekak, ko sta z Jurtom prišla do, na ideja, da bi snemali podcaste in kje dobiva ta ideja za teme? Jaz sem rekel, jaz sem Mateju, jaz sem ti imamo imeli podcast in smo začeli, jaz sem kupil opremo in pač... Ja, rekel, kaj bi imeli podcast, naredil napis. Rekel, ja, in to je to. In jaz sem, Ana, smo naredili napis zadaj. Jaz sem kupil barvo za napis in sem vam povedal, kako narediti šablone, kje najti za ist napis. Dej, nekaj se zdaj to toliko dajati notri. Ja, malo si mora, da pomagal si kredita. Pomagal si pri temu, da nismo šprejem, barvali, ker je topilo. Ja, najdu sem veze moje umetniške. V glavnem, teme najdemo, pa pridejo. Teme najdemo 5 minut pred podcastom. Ni res, ful smo pripravljeni. In še zadnji,
kino kislina, zakaj ima Jure vedno poškodovano koleno kot tajnica, ki... Ček, ne, to moram lepo. Zakaj ima Jure vedno poškodovano koleno kot tajnica, ki želi povišico? Jure... Zato, ker... Enkrat sem jo poškodovala kolena. Prosim, daj to napisam. Non stop imaš potolčene noge. Jure, kaj delaš ti? Kje imam potolčene noge? Zakaj te je zanimalo, koliko geo je v Ankaranu? Zato, da se izselim. Neka imaš res bolj... Nimam. Nimam potolčene noge. Ja, malo imaš. Kje? Cele noge imaš plave. Jure, ne. Kaj ste vi prizadeti? Zdaj, Turek je on rekel, zdaj si malo mi sumljiv. V glavnem, hvala za vprašanja, še pište, vedno bomo dali pred podcast, da vas vključimo notri, to se nazdi kao full fun segmentič, meni je, okay, je to najljubši del. Ajde. Tim, kje je še zakonec? Hvala za to. Okay. Jurek, je zakonec? Like, share, comment, subscribe. Zvonček, like, share s prijatelji, share s družino, pofollowajte nas, se vidimo, čau, čau, čau.